gdje je Mamut, gdje je bio predviden da se toče u Nemojce i Kavničke Bistrice, gdje je Mamut, gdje je kod skulptura končana pri gospodu Kukaču, daj ga mu postavili. U tem trenutku tega ne moramo odgovoriti. In še da številna druga vprašanja. Zdaj bom samo neke kratke, pa ne toliko terminske menike, kot srbijske menike povedal, zato da bomo razumeli to zgodbo. Malo se je delal, moram reči, naša napaka je bila, da se nismo dogovorili za eno konkretno pogodbo, koliko bo ta skulptura stala, ampak je z mojim načelnikom se Miha Kač dogovarjal o pokrivanju nekaterih materialnih stroškov, na to temo smo mi nekaj še 4000 evrov že dali tudi naročilnic. Seveda potem pa, ko je vse bolj se približal dan, da bomo tudi z livarjem prišli skupaj, seveda tega dneva ni bilo. Vmes je potrebno povedati tudi zgodbe, kako smo iskali dostop do sotočja Nevnice in Kamniške Bistrice. Absolutno so lastniki te potke od Cankarjeve proti sotočju bili proti, da seveda na vsak način ne bodo dovolili dostopa. To je firma lastnik, ki je Kacit Kamnik 45% lastnik in gospa Janežičeva 46% lastnik. Potem smo se seveda tudi pogovarjali, dogovarjali, dopisovali, želeli smo pa odkupiti to rečene v Nevnici, ob Kamniški Bistrici, metr pa pol dostopa do sredine tiste zelenice, ki je potem lastnik Športna unija, ki je v naravi dobila Kurhaus. Seveda odgovor na taj naše prošle, da odkupimo nekaj, je bil 1 400 000 evrov, prodavamo vam ta novi del samskega doma, oziroma ta dozidek in seveda to zelenico imate dostop rešen. No, da bom seveda čim bolj kratek in bom rekel konkreten, nismo pristali na to. V tem trenutku se še vedno dela gradbeno dovoljenje za postavitev mostu, ki je bil nekdaj pri mesu, za morebitno nekoč dostavo ali dostop do tega mamuta na sotočju Kamniške Bistrice. Z vodarji imamo pogoje usklajene, dovoljenja imamo, kajti to je sotoče, zemljišče, lastništvo države. Torej, to se zdaj dela. Potem smo se z gospodom Kačem pogovarjali, da bo treba ta odlitek tudi narediti, najprej vzeti model in potem uliti. Mi smo letos v proračunu 140 000 evrov. In zadnja zgodba je bila potem, ko smo se spet pogovarjali, smo mi in sami moji sodelavci ustrajali, da prvi mamut mora biti v Kamniku. Seveda smo se potem tudi spogajali, da je lahko še kje drugje tak konkretni model. No, 28. oktobra smo se ponovno zadnjič dobili z Mihom, ki je tu nekje, ne vem, kje sem ga videl tudi. Smo se dobili in seveda je rekel, hopla, zdaj pa zgodba drugačna. Zdaj pa sem jaz to podaril sinu skulpturo, kamček iz Komende, ki bo vlival te mamute, je pa podpisal predpogodbo z gospodjo rektorico Prirodoslovnega muzeja v Ljubljani. In bo Ministrstvo za kulturo dalo ali ne do konca februarja 2009 210 000 pri Rodoslovnem muzeju in bo mamut stal v Ljubljani. Jaz sem na tem pogovoru mi bo povedal, za številke dve mamuta v Kamniku ne bo. Torej, zgodba je zaprta, odprta in seveda v nevednosti za številnimi vprašanji in odgovori. Kamničani sprašujejo, skulptura je najena, skulptura je v nevarnosti, da seveda, če ne bo zaščitena, da izgubi tudi svoje kvalitete. Zdaj se čaka, ali bo Ministrstvo za kulturo do konca februarja prihodnje leto dalo 210 000 evrov, zato da bo trg, kjer bo novi prirodoslovni muzej, stal iz brona mamut, po tej skulpturi, ampak jaz sem povedal na glas, da lahko stoji v Ljubljani, seveda oni ne bojo pa še red volili, če lahko stoji drugi, ali številka dve v Kamniku. Torej številka dve v Kamniku ne bo, vprašanje je, da bo kultura dala 210 000, da bo pa prirodoslovni muzej to skulpturo izbrana imel. To je tisto glavno, kar vam želim reči.